Ljudski vrt spet z evropskim pridihom. Začetek kvalifikacij za Ligo prvakov in prvi nasprotnik Dudelange iz Luksemburga. V želji po spremembi ritma v primerjavi s tekmo superpokala so v mariborski začetni enajsterici tri spremembe. Od prve minute na igrišče Tavares in Mejač, ob tem pa tudi predstavitev brazilskega branilca Argusa. Namen je bil jasen, s hitrejšo kombinatoriko, mimo postavitve gostov, ki je imela izhodišče v trdni obrambi in v mestnem čakanju na proti napade. Ma pogledali smo si, trenerna se dobro priprava, ampak šele ko igra z neko ekipo živo, vidiš kako zgledajo. Moram reči, da so zelo, ne bom rekel simpatična ekipa, ampak dobra ekipa. Predvsem v drugem polčasu so pokazali, da ipak so oni prvaki države, niso oni prvi iz tretje lige, tako da vsak prvak države neki more veljati. So prvaki, mislim, da je že 10 let zapored. Tako da smo videli danes, tudi upam, da javnost vidi, da niso oni neki amateri, da bo to kar 5-0 v 5 minuti. Pokazali se trda tekma, mi smo dobili gola, glede na koncu, ko smo radi drugi polčas, je to najbolj pomembno. Začelo se je s to akcijo po desni strani. Beric povratno podajo na rob kazenskega prostora do Mezge, udarec pa mimo desne vratnice. Luksemburžani so takoj pokazali namero iz protinapada, do zaključka je prišel Benzuen, Argus pa je v prvi akciji v novem okolju z drsečim posredovanjem žogo odbil v kot. Da se obeta veliko preizkušen za gostujočo obrambo, je bilo opazno že v uvodnem delu tekme. Po kotu kratka kombinacija Tavareša in Mezge, predložek v kazenski prostor, Rajčević z glavo ob desni vratnici. Na to hitra mariborska akcija. Mezga za Ibrahimija, po njegovem poskusu z glavo se je končalo s kotom. Po kotu Ibrahimija pa Filipović z glavo čez gol. Najresnejšo grožnjo Luksemburžanov pomnimo iz 32. minute, ko je Melisse nameril z roba kazenskega prostora, žoga je spremenila smer ob posredovanju naših igralcev, zadela vratnico in se odbila nazaj v igrišče. S tem pa le še dodaten zagon za slovenske prvake. Bil je dan za premiero Argusa in predstavitev mariborskemu občinstvu je zdaj že tretji Brazilec v naših vrstah zaokrožil na najlepši način. Ibrahim je bil med prodorom po desni strani ustavljen s prekrškom. Sam je izvajal prosti strel in po njegovi podaji je Argus glavo usmeril žogo v mrežo za veselje na tribunah. Gol številka 1 v novem moštvu za 1-0 na semaforju. Pred odhodom ekip na odmor pa je bilo še dovolj časa za povišanje vodstva. Berič je popeljal žogo po gostujoči polovici igrišča in po prekršku prosti strel na razdalji 22-23 metrov. Sledil je trenutek mojstrovine Agima Ibrahimija, natančno je zabil žogo v levi zgornji kot za 2-0. Za nami je težka tekma, v kateri, kot je rekel trener, gostujoče ekipe, je Maribor v prvem polčasu delal pritisk, proti strnjeni obrambi smo si priigrali neke priložnosti. Res je, da so tudi oni pri rezultatu nič proti nič imeli priložnost za zadetek, vendar smo popolnoma zasluženo vodili z 2-0. V drugem polčasu smo imeli z nasprotnikom veliko težav, postavili so se veliko više in mi smo enostavno v sredini bili popolnoma pasivni in slabi, enostavno slabi. Pasivni, slabi, kljub temu, da nismo igrali tako, kot bi lahko, kot bi si želeli, smo si priigrali kar lepo število priložnosti, katere na žalost nismo izkoristili. In rezultat 2-0 je posledica tega, da smo drugi polčas bili izpod svojih zmožnosti. Po vrnitvi iz slačilnic prva priložnost za goste. Benzuen je vtekel v prazen prostor, uspel zadeti žogo, toda poslal jo je čez gol.
Prednost dveh golov še ni pomenila uresničitve končnih želja. Šlo se je po tretjega. Najprej manjše darilo gostov. Ibrahim je poslal žogo v petmetrski prostor, vratarju Žubertu je spozela iz rok, toda Berić, obrnjen s hrbtom, napake več ni uspel kaznovati. Ob udarcu Cvijanovića pa zadetka ni dovolil okvir vrat. Ibrahim je po hitri akciji kot zadnji kratko podal, Cvijanović je silovito udaril po žoge iz 18 metrov, žoga pa se je od prečnika odbila v tla in nazaj na igrišče. Ko so kapetanu Tavarešu v prvem nastopu od začetka tekme po poškodbi pošle moči, ga je zamenjal Velikonja in imel že v prvem stiku žogo obetavno priložnost. Berić je prestal dvoboj s tekmecem, pravočasno podal, Velikonja pa ob soočenju z vratarjem ni uspel zatresti mreže. In zanimivi končnici še ena hitra akcija. Berić do mezge, toda brez želenega zaključka. Ko je sodnik označil 4 minute podaljška, še situacija pred mariborskim golom, ki je razburila goste. Zahtevali so 11 metrovko, sodnik pa je odmahnil z roko in na povratni dvoboj se odhaja z dobro popotnico. Vendar zavedanjem, da obračun še ni končan. Preostaja še popolna zbranost na 90 minut dvoboja v Luksemburgu, ki bo prihodni torek ob 18. Pred tem pa se v soboto začenja državno prvenstvo. Za NK Maribor z gostovanjem Hit Gorice v Ljudskem vrtu, začetkom ob 20. Ja, moram reči, da občutki so sigurno lepi. Predvsem vemo, v bistvu za vse nas igralce Evropa nekaj najlepšega. Tudi moramo biti zadovoljni zmago, res, da bi lahko bila mogoče celo večja, če bi izkoristil tiste svoje priložnosti, ampak mogoče igranost še ni na tisti najvišji ravni, kar je razumljivo sedaj na začetku, tako da jaz mislim, da bo tudi to prišlo skozi tekme. Tako da smo zadovoljni, res, da smo drug polčas mogoče malo padali, ampak pozitivno strmimo za naslednjo tekmo.